Oddelek za slovenistiko Fakultete za humanistične študije in občina Divača predstavljata projekt Primorske novele avtorja Bogomirja Magajne. Urane krožijo okrog razvalin. Če me danes dobi falot salamenski, ta, ki se redi od tega, kar bi moralo biti last mnogih. Oskrbnik kneza, ako me danes dobi, ne bo imel prilike grohotati se za menoj, kakor zadnjič, ko sem pred njim bežal po rebrih, da mi je robidovje trgalo obleko. Ne, danes ne bom bežal. Čemu nekaterim vse in drugim nič? Tako je mislil Janez Silen, ko je korakal po knezovem preširnem gozdu in se oziral okrog za čuvajem, pred katerim je moral tolikokrat odložiti butaro in bežati. Bežati pred njim, ki mu je z obraza zijala zadovoljnost nad lastno močjo. Mislil je tudi na ženo, ki čaka gorkote s 3 nebogljenci krog sebe. Burja tuli mimo oglov koče in zariva zledenelost skozi špranjasta vrata v kuhinjo, ki je tik za njimi. Vsi 3 mali pa se stiskajo k maternemu krilu in drhte za toploto. V velikih očeh se jim bere želja po ognju na kamenitem ognjišču, po ognju, ki tako lepo plapola proti črnemu, zakajenemu stropu. Nežnost je stopila v srce Janeza Silena in z njo se je zbudil srd do vseh tistih, ki imajo veliko in ne poznajo človeške reve. Spomnil se je čuvajevih besed, ki jih je izgovoril takrat, ko ga je ujel in gnal s seboj v graščino. Praviš, da imaš otroke, ti človek tatinski. Zakaj pa jih imaš, čim ne moreš nuditi življenja? Prastce pojdi krmit rajši v grad ali past ovce na snežnik. Stisnil je pesti in korakal naprej po valovitih brežinah. Vse krog njega je bila tišina. Le visoko tam nad njim se je burja zaletavala proti drevesnim vrhovom in se ubijala na njih. Ječala je v višinah z zamolklimi klici, ki so bili kot glas gladnih volkov. Včasih se je zagnala z vso močjo na ozko poseklino, na goli prostorček med drevesi. Zaorala vrtinac v snegu, dvignila ledeni prš in mu ga vrgla v obraz. Takrat se je oprijel debla in počakal, da je naval odpotoval mimo. V odmoru, ki je nastal med prvo in drugo burjo, je prišel do samotnih razvalin prastarega gradu, ki se dvigajo z južnega konca tega ogromnega gozdnega morja. Visoko nad še stoječim, začrnelim, tu pa tam z bršljanom in srbotjo poraslim stolpom, so se razvrstili pod nebom v 3 dolgih bleščečih črtah kopasti oblaki, znanilci nove burje. Pod oblaki je krožila črna truma uran, ki so skušale v vetru uloviti svoj tek. Borile so se z burjo, padale nizko, skoraj do gozda, in se dvigale zopet. Njihovo temno krakajoče petje se je spajalo z besnim grohotom burje v prečudni dvospev. Janez Silen jih je gledal. Bežale so mu te črne po zraku padajoče sence kot tesnoba skozi dušo, kot mora, ki stiska in grabi srce. Vzel je sekiro, se ozrl okrog, pristopil k mladi bukvi in začel. Tek, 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 je govorila sekira. Tek, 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 je odmevalo od razvalin. Let je odletaval skorje. Prve treske so se razklale pod sekiro, drevesce se je upogibalo. Da le ne bi prišel falot, je mislil Janez. V tem skritem, od vsega sveta zapuščenem kotu me ne dobi. Padla je bukev. Oklestil je veje, razsekal deblo in zložil na kup. Zopet so zapeli udarci
in Selen je mislil na toploto, ki bo grela deci prezeble ude v koči tam na oblonku kamenitega griča. Hej, tat, stoj! Bliskovito se je dvignil. Vsa kri mu je izginila iz oddela razgretega obraza. Za njim je stal čuvaj, se smejal in meril z dvocevko nanj. Dvoje svetlih, majhnih oči je pobliskavalo izpod nizkega čela. Pa sem tele danes ujel, tat! V prvih hipih se je Janez zmedel in hotel bežati. Nato se je spomnil svojih prejšnjih misli, ko je korakal skozi gozd, na ženo, ki čaka, na deco, ki drhti v mrazu, in segal hitro po sekiro, ki mu je padla iz rok. Če jim ne prinesem drv, mi poginajo doma v mrazu, je pomislil v jezi. Držal je sekiro v roki in s repom motril gozdarja, ki je meril nanj. Gledala sta si iz oči v oči. V Janezovih se je izražal obup in sovraštvo. Že tretjič po vrsti ga misli pregnati. Gozdar je začutil upor in zbudil se mu je srd, da si kdo upa pobrati sekiro stav in stati z njo njemu nasproti. Šel bom sekiro proti njemu in prestrašil se bo ter se umaknil. Ne bo se upal streljati. Kdo bi streljal na človeka, ki vendar ni žival? Tudi on ni streljal še nikoli, je pomislil Janez. Sklonil se je k tlom in se začel pomikati proti gozdarju. Ta se je umaknil za korak in dvignil dvocevko više. Ali naj streljam? Je pomislil z grozo sam v sebi. Postalo mu je tesno in zazdelo se mu je, kot da mu je rahla tema stopila na oči. Ne, bežal ne bom pred tatom. Stoj, streljal bom, je zaklical proti bližajočemu se Janezu. Prav gotovo ne bo streljal. Boji se in roka se mu trese, umaknil se bo, je spet pomislil Janez. Zopet se je odmaknil gozdar za korak in položil prst na petelina. Zrl je srepo prihajajočega, ki se je pomikal sklonjen k tlom z ognjem v očeh proti njemu. Janez je dvignil sekiro in pomeril proti njegovi glavi. Izgini, sekiro ti sicer zalučam v obraz. Takrat je gozdar pritisnil na petelin. Od strahu je pritisnil in zazdelo se mu je, da se ne bo sprožilo. Strel je pretrgal molk obeh. Janez je padel kot posekano deblo. Sekira je udarila skozi sneg ob mahoviti kamen in odletela nato proti razvalini. Na snegu so se risali rdeči madeži. Ubil sem ga, se je spomnil gozdar. Stal nekaj hipov na mestu, nato se urno obrnil in tekel med drevesi. Ustavil se je hipoma in šel z roko proti čelu. Zazdelo se mu je, da so mu znojne kapljice udarile skozi kožo. Čelo pa je bilo suho. Knez mi je prepovedal streljati na ljudi, samo za strah bi smel. Kot psa se me bodo izogibali ljudje in otročeta bodo bežala pred mano. Vrnil se je in pristopil k truplu. Janez Selen je zrl s steklenimi očmi proti nebesni modrini. Ena roka se mu je zasadila v sneg, z drugo si je tiščal prsi. Glava mu je visela čez kamen. V stolp ga zanesem, je pomislil gozdar in trepetal v grozi po vsem telesu. V stolp ga zavlečem in našel ga ne bo nihče. Volkovi so v gozdu. Ljudje bodo mislili, da so ga raztrgale zveri. Prijel je truplo za pazduhi in ga vlekel proti razvalinam. Ko je stopal čez kamenito, snegom pokrito grobljo, mu je ta zamolklo ropotala pod nogami. Kameni so se sklizali in se kotalili v globel. Izpod neba je zopet pritisnila burja in cvilila s tenkim glasom. Z vrh groblje je spustil truplo med 4 stene. Nič, slabo je skrito. V stolp mora.
Premagal je strah, ki mu je stiskal grlo. Podrsal po snegu navzdol, prijel truplo in se trudil z njim proti stolpu, ki je s široko odprtino zijal proti njemu. Z zamolklim šumom se je zakotalil mrtvec v temo. Burja je vrtala rahle vrtince po snegu in zasipala krvave madeže in stopinje z belo sipo. Ne bo treba meni, je pomislil gozdar in se oddaljil urno med drevje. Prav v tisti uri je Janezova žena Marija stresla koruzne moke v kotel in sedla na klop na ognjišču. Ni bilo drv in čakala je, da mož prinese kuriva. Iz vseh kotov se je porajala tema, niso imeli luči, kajti ogenj na ognjišču je bila njihova večerna svetilka. Zunaj je solence zašlo med drevesi. Njihova debla so bila le črne sence in so tonila polagoma v noč. Burja je zavila z velikanskim vrtincem krog hišnih oglov in zaslišalo se je ječanje, zateglo strašno kot krik smrti in strahov. Zavilo je vnovič, še strašneje, z lajajočim krikom in potreslo polkno poleg vrat. In glej, ta so se odprla in snežni oblak se je zaprašil v notranjost in pekoče zarezal v kožo na licih četveri. Mala je zajokala v materinem naročju, starejša brat in sestrica sta se plašno objela. Drobni sestradani telesci sta trepetali v mrazu in v očeh se je porajal strah. Skočila je mati z otrokom v naročju proti vratom, da jih zapre. Nov val je vrgel snega v oči in jo sunil omahujočo nazaj za korak. Posrečilo se ji je potisniti vrata proti sapi in jih zakadnjati s polenom. Mama, spat pojdem, je zajokala malči v kotu. Lačen sem, je hotel reči starejši Janezek, pa se je spomnil, da ta prošnja ne bi mogla pomagati nič in je umolknil pri prvem zlogu. To mlado srce je že doumelo vso bedo in zaslutilo obupni si v materinih očeh. Ni hotel večati njene žalosti z nemogočo prošnjo. Počakajta, vsak čas se povrne. Zakurili bomo in večerja bo potem takoj na mizi. Mama, meni se je poprej zazdelo, da sem slišala strel. Tako je bilo tam gori kot... V polknu je zaropotalo, kot da kdo tolče s pestjo. Je, so vzkliknili vsi trije. Zaropotalo je še enkrat, počasi, močno, in ta zamolkel glas se je izgubljal v tuljenju burje. Povrnil se je rekla mati, skočila k oknu ter odprla lino. Si ti? Je vreščala burja mimo koče. Si ti? Njen glas je bil jecajoč in hripav. Janez! Umaknila se je nazaj in čutila, da ji kri izginja iz lic. Mala dva sta s širokimi očmi gledala skozi mrak v njo. Malči je zopet zajokala. Otroci, molimo, je šepetala mati. Ne jokaj, malči, molili bomo, je tolažil Janezek z boječim glasom. Pokleknili so na klop. Mati je prekrižala malo, ki ji je zaspala v naročju, in nato je polslišna molitev napolnjevala sobo. Mama, prav gotovo sem slišal strel poprej, je zopet rekel Janezek po molitvi. Nič nisi slišal, samo zazdelo se ti je odgovorila mati in vendar je strašna slutnja stisnila srce. Čakajmo še nekaj časa in če očeta ne bo, ga pojdem iskat. Čakali so še 1 uro. Nič. Spat boste šli vsi trije. Iskat ga pojdem, tako. Jaz ne grem spat, bojim se, je zajokal naenkrat Janezek, ki je ves čas premagoval jok. Malči je stisnila ustnice in molčala.
Mati je v zadregi iskala po miznici, našla kos skritega rženca in ga dala vsakemu polovico. Nata, vsak kos kruha in ubogajta, v postelji bo gorko. Šla sta. Mati je položila dojenko v zibelko, odela Malči in Janeska, odkadnjala vrata in stopila na prosto. Burja je planila vanjo, začutila je vrtince snega, rinila je skozi burjo in temo in izgubila stezo po nekaj trenutkih. Kamor ne pridem, niti do gozda ne. Ubogi moj mož, je rekla bridko in se vrnila. Ujutru je vstala v rani zori. K razvalinam pojdem, mi je rekel pred odhodom. Usmirila je korak tja. Bilo je jutro prepolno lepote in zledenela drevesa so bila v zari kot srebrno-zlati kapniki. Ona pa ni gledala teh lepot, ampak bežala je skoraj med debli. Pod velikimi drevesi, tam, kamor ni mogla dospeti nočna burja, je zagledala prve stopinje v snegu. Šla je po sledu in dospela do razvalin. Tam ni bilo več stopinj. Le rahle valove je kazal sneg, ali površina mu je bila gladka. Vsa trudna je tavala v krogu in iskala. Zadela se je ob majhno snežno gomilo. Krik se ji je izvil iz ust. Zmrzel leži, je pomislila in začela s prsti grebsti sneg z gomile. Prikazal se je svetel les, razcepljene bukove veje. Ni ga! Ujeli so ga in odgnali na grad. Ni umrl, hvala Bogu. Iskat ga grem in povem gozdarju, kaj je trpljenje. Nekaj črnega je gledalo poleg skale izpod bele odeje. Sklonila se je in potegnila sekiro izpod nje. Da, ujeli so ga. Vzravnala se je in hotela oditi v drugo smer proti gradu. Divji ptičji vrišč je ustavil korak. Ozrla se je proti razvalinam. Jata vran se je dvignila z njih v ozračje. Začutile so človeka v bližini. Valovale so v vijugastih črtah krog stolpa in vreščale kot v jezi, da jih nekdo moti pri sladkem obedu. Zazrla se je vanje. Obraz je prebledel. Misel, ki jo je mučila z grozo vso noč, je vstala z novo močjo v njej. Vrane krožijo okrog razvalin. Moj Bog, sanje! Planila je nazaj in izginila v stolpu. Takrat je prišel skozi gozd gozdar. Tudi on je slabo spal v noči. Spomnil se je butere, ki leži še na tleh, in sekire, ki jo je bil pozabil skriti. Ozrl se je na krakajoče vrane, ki so plule nad stolpom. Mraz ga je preletel. Na obzidju se je kot iz tal prikazala žena z razmršenimi lasmi in z od joka zalitimi očmi. V roki ji je visela sekira. Grozeče je stopala dol in prišla tik do gozdarja, ki je odrevenel stal na mestu in bulil v njo. Dvignila je sekiro in zamahnila proti njegovemu obrazu. V tem hipu se je zdrznil in prestregel toporišče z roko. Žena se je zgrudila v sneg in krčevito zajokala. Prav tako je doma jokal najmlajši zgledovani otrok in z ročicami blodil po zraku in iskal materinih prsi. Janezek in Malči sta strmela z velikimi plašnimi očmi proti vratu in pričakovala korakov, ki bodo nov nož za zlati mladi srci.